Beletrina v živo. Tomaž Kosmač, ravnokar je šla tvoja zbirka kratkih zgodb z naslovom Ko jebe. Zdi se, da je seveda pomenljivo, da ima knjiga nekako provokativen naslov, čeprav šele na sredi zvemo, da ta izjava ni pravzaprav čisto avtorska, ampak je na nek način citat. Namreč od te punce, ki jo opisuješ v prvi naslovni zgodbi, ki je imela pač navado s tem odgovoriti na tisočero vprašanja. Ja, tukaj sem nihal med naslovom Ko jebe ali pa Vsak nosi svoj križ. Navsezadnje sem se odločil za tega, ni pa to. Jaz sem samo gledal po naslovih zgodb, katera bi bila najbolj primerna, in navsezadnje sta mi ostala ta dva. Pol pa, zakaj nisem dal Vsak nosi svoj križ? Zato, ker se mi je zdelo malo bolj pesimistično, črnogledo kot Ko jebe. Malo sem pa njihov, nisem vedel, da bodo odobrili Ko jebe, ker ni slovensko, ne, recimo, dajmo reči. In pa... Ja, ampak kako fuka se pa tudi kar nas sliši, če smo čisto iskreni. Recimo, Jaz se ljubim. To je, ja, to so ustrezni ekvivalenti vsega tega, ja, o čemer govorimo. No, gre za večinoma novele, mislim, zdaj naj pojasnim, zakaj gre. Tudi v tej naslovni pravzaprav ti srečuješ nek par, ki ima pravzaprav neko zelo izrazito dinamiko, ti se jim pridružiš, pravzaprav te one dva zmota, ampak pravzaprav se zgodba dogaja skozi več različnih časovnih obdobij, zato mislim, da ni ta enostavna kratka zgodba, kar pomeni, da ti čez pravzaprav, kako so te vsebine prehajale do tebe, namreč usoda tega para in tvoje druženje z njim, tudi takrat, ker nista bila čist par, pa vse seveda do bridkega razpleta. Se mi zdi, da je to že na nek način zelo podoben temu, da bi pisal romane, tudi tam imaš pravzaprav daljše časovno obdobje, več stranskih likov. Ja, včasih, ko sem jaz začel pisati kratke zgodbe, s tem sem itak začel, se sploh nisem upal pisati v daljših časovnih obdobjih zgodbo zajeti, ker sem bil prepričan, da tega ne znam. In potem sem se učil in skozi nekaj zbirk sem prišel do tega, da lahko napišem tudi kratko zgodbo, ki se vleče leto, 2 leti. Ja. In pa jaz zelo krajšam zgodbe, skušam čim bolj oklestiti, ne maram špeha, ne maram ničesar, balasta in tega šita, dajmo reči, ne, ker mi sam preseda in pol kar zgodba izgubi tempo. In tukaj bi res lahko napisal tudi roman, ampak mi kratke zgodbe bolj ležijo, ker me nekako spominjajo na ljubezni, s katerimi si neprestano totalno v vesolju, kot pa roman, ne, tam si pa poročen in si nekako kolan in prisiljen in se tisto zvodeni, tisti zanos. Dogajalni prostor tvojih zgodb je margina v več smislih. Na eni strani ta kulturna margina, na drugi strani tudi socialna. In nekako tipično se mi zdi, da je zato v tvojih zgodbah zelo izrazitih stranskih likov, posebnežev, ne. Če pogledava zgodbo o odhodu na Češko z vašo ekipo, ki greste pravzaprav na počitnice, navdušeni nad nizkimi cenami piva in podobnih zadev na Češkem, tam nastopa pravzaprav kot iniciator te zgodbe nekdo, ki si ga ti gostil, potem ga pa vi obiščete tam, ampak ta možak je izrazito poseben, ta si zasluži zgodbo, kako bi rekel, kliče po zgodbi, če bi lahko tako rekel. Ja, zanimivo je, ko smo šli na Češko, smo srečali tega tipa, takrat je študiral teologijo za pravoslavnega duhovnika. In mi smo bili tam stari 18-19 let, on pa tudi, ne, če je bil študent. Kasneje pa, ko smo se spoznali, navezali stike,
in je prišel me tudi obiskat svojo sestro dol in tako naprej, je on začel isto pisati kot jaz, tak slučaj, in tudi on je napisal precej knjig, na češkem je precej znan, izstopil je iz duhovniškega stanu, šel je pol v Rusijo, se je poročil, pa ločil in tako naprej. Šel v budizem? Sedaj je budist, ja. Sedaj je budist, bomo videli, koliko časa bo zdržal. In tudi, ko smo šli zdaj do njega, vidim, da kakšna je razlika med Slovenijo in Češko na socialnem področju. Ker mi smo tukaj, jaz sem tudi na socialni podpori, in dobimo tistih 400 do 500 evrov, medtem ko na Češkem je ta podpora 120 evrov, kvečjemu 140. In ti ljudje res ne morejo živeti. Res pa je, da Alanu, kot mu ime temu Čehu, Alan Černohaus, on, ko napiše knjigo, mu honorar ostane, medtem ko meni ga vzamejo z obrazložitvijo, čemu bi te redili, če sam služiš. S čimer pomeni, da na nek način podpirajo nedelo. Ker jaz lahko napišem knjigo, ampak mi bodo pobrali, recimo dobim 1500 evrov honorarja, mi bodo rekli, ok, zdaj, dokler ta honorar ne bo šel nič, boš toliko nižjo podporo imel. V tem je tako, ne. Po drugi strani pa meni čisto zadovoljno 400-500 evri živeti, ker kaj bi dali, ne, naši cukrarji, da bi tako živeli kot jaz. Seveda, na ekonomijo samozaposlenega se bova še vrnila, ampak ta Češka ni tvoje edino potovanje. Ti si imel že prej eno potovanje, si opisal eno potovanje ob Ohridsko jezero. Šel si na kraje, če citiram tebe, svojega partizanjenja, torej v Boko Kotorsko, kjer se je od časov, ko so bile tam kasarne, marsikaj spremenili, ne samo zato, da so zdaj seveda nacionalisti z obeh stranih meje zaostrili spore, ker jim to nekako paše, da kurijo neke strice v hribih enega pred drugim, ampak fascinantno je seveda, takrat si se popisal si neko druženje z Hatlakom, s harmonikarjem. Zdaj v tej knjigi, v tej zbirki Ko jebe, je pa mogoče ena taka epizoda, ko greš v Makedonijo in jim predlagaš, da naj povabijo Markota Brecla. Marko Brecl vzame še nekoga in potem greste trije dol in potem Brecl z tankom za bencin, pa kjer ga ne more natankati več kot 12 litrov, če se prav spomnim, ker mu sicer začne pušati, popolnoma neprespan kot neka odrska žival, priderja dol in spi pol v avtu. Mislim, to je meni fascinantno, da lahko nekdo pri 70-ih tako izven konvencionalno, tako kreativno živi. In tudi to Brecl kup kariolo in jo potem uporabi v svojem performansu. Lahko kaj več poveš o tem odisejadi z Breclom v Makedonijo, v razjebani kripi. Punk iz Det, to so zbirka mojih kratkih zgodb, so prevedli v makedonščino. Niti ne vem, na kakšen način, še danes ne. Vem le, da mi nobena slovenska založba tukaj ni pomagala, da je to čist prišlo tako od njih. In pol, ko so me prevedli, so me povabili, pravzaprav me niso povabili, ampak ta prevajalec je bil predsednik neke prireditve, ki poteka vsako leto v Kočanih, dramskih skupin. In potem sem se jaz spomnil, mogoče bi pa jaz lahko dol prišel, pa bi zdaj kaj toliko folka dol predstavljal. In potem me vprašal, kaj bi zahteval, jaz sem rekel, saj, kaj čem zahtevati. Daj mi za jesti, za piti in je gotovo. Pol sem se pa spomnil, da bi lahko še Marko Brecl šel zraven, tako za popestritev. Nisem niti videl, koliko Marka Brecla še poznajo dol, še iz starih cajtov, ampak tip je kar, wow, ne. Marko Brecl, kar brez sape je ostal.
V glavnem pol nama je dal za bencin, da griva dol in častil prenočišče. Brecelj spotoma še enega študenta na izmenjavi pobral v Brežicah, ki naj bi mu rihtal tisti laptop, ki ga Brecelj ni obvladal, ker se ga je sposodil, ker mu je njegov crknil. In ko smo dol prijadrali, so nas napotili v hotel, ampak Brecelj je rekel, jaz ne izkoriščam ljudi, nisem omenil, da gre tale Španec z nami, zato bom jaz spal zunaj. Ampak tam v naši sobi so bile 3 postelje in ko sem mu to povedal, tip še zmeraj vztrajal, ne, ne in ne. In tako je Brecelj pol spil, mislim, je spal 3 dni zunaj ob avtu. Tako. No, ampak ti imaš pravzaprav na nek način ti paše potopis kot forma tudi zato, ker je tvoje življenje na nek način nomadsko. Tudi sam poudarjaš v svojih zgodbah, da se nočeš pravzaprav vezati na neke institucije, da pravzaprav vsem govoriš, ki jamrajo nad službami, zakaj jih pa ne pustijo, ne? Pravzaprav zelo načrtno vzdržuješ to neko klinično držo tistega, ki se mu jebe za vse skupaj, ampak in zato verjetno je potopis, ne, mislim, 2-krat Makedonija, 1-krat Boka Kotorska, Češka, ne, tam se pravzaprav ta tvoj nemirni duh pravzaprav počuti dober. Pravzaprav je tole zato, ne, ker jaz sem bolj kot mačk, ne, se drži bolj doma. In že prej, kot se spravim k sebi zjutraj, recimo, če ti povem svoj ritual, ne, da vstanem, potelovadim v postelji, potem sledi pospravljanje, pa hranjenje mačk, pa osebna higiena. In preko, da vse to napravim, ne, je 6 ur skus. To pa zelo intenzivno pol delaš, mislim, zelo v takem umirjenem, bi rekel, samostanskem ritmu. Hiteti je greh. Zato čisto na easy. In kadar pa, in pa tudi pol, jaz pišem to, kar doživljam, kar živim, ne maram lagati, niti se izmišljevati. Jaz vidim mnogo takih knjig, ki jih jemljejo kot za sveto resnico, si rečem, ma daj stari, no, ker je opazno, da ni res, ne. In skušam resnico pisati, zdaj pa, če bi pisal sam, je pa to ful dolg cajt. In včasih pol pač gremo, ko gremo, se pa zmeraj kaj dogaja. Takrat se pa zmeraj dogaja, ponovadi jaz nehote, kot se name, ali se pa jaz družim s takimi ljudmi, s katerimi se zmeraj kaj dogaja. Zato so tole potopisi pisani, že zato, da jaz spremenim okolje, ne da bi kaj, ne. Čeprav seveda na teh poteh se dogaja veliko tudi zato, ker je ves čas neka pijača zraven in ti imaš zelo artikuliran odnos do tega, čemu rečeš nebeška prijateljica, mislim, da enkrat v tej knjigi, drugače pa to boca, kaosna, kaj še? Bula, to sem. vetrca. Imaš pa zelo izrazito izdelan tudi odnos do tistega, čemur ti praviš gajst oziroma šnops, ne. In ves čas govoriš samo tega, ne, ampak pol, ko te pa recimo na Češkem zanese, je pa skoraj katastrofa. Ja, tako je, ne. Zdaj, bogovi so nam dali pijačo, ne. In če jo mi jemljemo s spoštovanjem, da jo pijemo kot se spodobi, torej kot jaz, ne, ki pijem samo bevande, to je vino, voda, in še to vsak drugi dan, nikoli, zelo, zelo redko, skoraj nikoli, da bi jaz pil 2 dni skupaj. Čeprav moram hkrati priznati, ne, da ko si na koledar pišem, kolikrat sem bil pod gasom, ne, to vsako leto pride tam okrog 130krat minimum, no. Ampak to je treba pač... Treba je znati z alkotom, da ne začneš v službo k njemu hoditi. Ja, se liho tam pravim, ne, ker
kakor se ti obnašaš do pijače, tako se ona do tebe. In zdaj, če ti rabiš pijačo za telo in je ne spoštuješ, da ti ne pomeni enega razkošja, nekaj drugega, ker živeti brez pijače je totalen dolgcajt, ampak tudi skozi biti pijan je totalen dolgcajt, tukaj se gre za spremembe, ne, veš. In prav zato se tega šnopsa izogibam, ker mi kot prvo slabo naredite, vseka. Očitno, če pristaneš v bolnici v edinem poskusu, da bi bilo kaj drugače. Ampak to so mi samo bogovi rekli, evo ti zdaj, kar si iskal, to si dobil, ne. No, ampak kljub temu, ne, tvojemu, kako bi rekel, nalašč marginaliziranemu življenju pa v bistvu ohranjaš nek zelo strikten občutek za pravičnost, ne. Dve zgodbi sta pravzaprav bolj ali manj posvečeni temu. Ena je seveda ta Cash-pička, kjer govoriš o tem, kako si dobival za svojo priložnostno delo na črno honorar in ga potem bral preko punce na preko študentskega servisa, ki te je pa pol nategnila za denar, in druga taka pravičniška drža je, ki te dobijo presenetljivo treznega na mopedu in ti zaračunajo kazen, ker si se vozil po gozdni poti na lastno odgovornost, brez registracije mopeda, če jaz prav razumem, ne. Ja. In v enem primeru imamo opravka z kratko zgodbo v pismih, če lahko tako rečemo, pošiljate si s to punco, mislim, da sem ime pozabil, pa se niti ni tako važen, message, kako bi si ta denar izmenjala, dokler ti ne obupaš. V drugem primeru pride pa celo do nekih poslanskih pobud, kako naj bi ljudje, ne, mislim, tisti, ki si prej govoril, kako ti država pobere, kako ti honorarno ostane in podobno, ne. Ja, imel sem tole, kako če reč, nezgodo, da jaz sicer izpit za avtomatik, to je polni ekspresni moped malo, ne, imam, napravil sem ga že v osnovni šoli, čeprav takrat avtomatika še nisem znal voziti, ampak v glavnem ta izpit ni velja in so me ustavili na eni gozdni cesti, kjer sem jaz videl znak, da vožnja poteka na lastno odgovornost. In sem se rekel, jaz tukaj lahko vozim nag, pijan ali pa zadrogiran. Mi nič ne morete, ker gre na lastno odgovornost. Ampak rečejo kepsi, ne, napak je to, ne, mi imamo prav. In izkazajo se, da imajo res oni prav in so mi nabili kazen. In pol s to kaznijo sem jaz moral odslužiti teden dni dela v domu starih in tam sem nekako se spet zavedel, kako fajn je biti prost. Včasih take kazni so tudi dobrodošle, no. Ja, predvsem vidiš, da na lastno odgovornost ne mislijo čisto zares in konec koncev tudi samomora človek menda ne sme narediti. Tukaj so zdaj, ja, glede te evtanazije, ne, kateri sem zelo naklonjen, pa je pri dan še kar malo tabu tema, kjer mislim, da bolj zaradi tega, ker recimo, če bi jaz imel očeta na v bolečinah. Ja, in bi mu odklopil in podpisal naj odklopijo, potem kako bi me sprejemali, kaj bi si folk mislil, ti si ga hotel rešiti in zaradi vsega tega pol evtanazija kot neka tabu tema, skoraj se jo bojijo, no. Jaz bi jo vsekakor podprl, no, vsej. Tomaž, žal ne moremo več skozi vse zgodbe, zato za konec še eno provokativno vprašanje. Govoriš pravzaprav o svoji ekonomiji, govoriš v bistvu o tem, kako pravzaprav težko preneseš, da te nategnejo za 135 evrov, ne. Veste, to meni ful veliko pomena, viš. Vem, ne, zato govorim tukaj o nekem res skrajno eksistencialno zaostrenem položaju, ampak po drugi strani pa se mi zdi, da pa pravzaprav nimaš neke averzije do avtoritete ali pa inštitucij nasploh, da pravzaprav z njimi na nek način mehko delaš.
Pa bi te za konec sam to vprašal, a je punk res mrtev? Ker punk je napadal točno te inštitucije, kot so vojaščina, policija, psihiatrija, ne, karkoli je bilo togega, rigidnega, okostenelega. Punk je bil gibanje, res nekoč, ki je tudi premikal meje, tudi v glavah, ampak to je bilo tam 70-80 let, ko so se res, no vsaj pri nas, ko so se borili, pravzaprav so bili vsaj oni meni vodniki, ne, kako se, in skozi besedila so bili res to pravi. Danes pa vidim punkerje, ne, ki so čez teden na šihtu, so tam lepo v tem pohlevni, buhvari, da bi karkoli protestirali, pol, ko pride vikend, če imajo kakšen nastop, če igrajo v bendu, si pa lepo snamejo kravate pa delovne obleke, si dajo lepo natupirati irokeza, mogoče kakšen enodnevni tatu, ja, in pol šibajo, mi smo uporniki, v bistvu pa samo podmazujejo stroj. Tomaž, knjigi želim seveda vso srečo, te pa tudi veliko uspehov in zadovoljstva pri tvojem nadaljnjem delu in vztraji. Hvala, Matej, pa upam, da se še kdaj. Upam, na zadnje smo se na Metelkovi, gled, koliko daleč sva zdaj prilezla v centralni štab Beletrine. Kaj naj še čaka? Kaj naj še čaka? Ja. Beletrina v živo.